je nastopal na tekmah svetovnega pokala v Planici. Tule Daiki Ito z osebnim rekordom 243 metrov. Domo regato gozema sta bi rekli, hvala lepa, najlepša hvala za vse, kar je dal skokom, Daiki Ito. Ja, v prevodu domo arigato konzajmas, arigato konzajmas je hvala lepa, domo je pa še, naj, še dodatek zraven. Ne? Tako reče cesar, cesarici, ko mu prinese kavico v posteljo. 197 metrov in pol. In tu je sedaj zaključek Daikija Ita. Mnogi skakavci so se poslovili v Planici. Spomnim se Koha, pa recimo Bardala, pa še jih je bilo. Tule ga bodo Japonci sedaj odnesli. Daiki Ito odhaja v legendo. Ja, zaslužil si je to. Vrsto let je bil na nekako gonilni člen japonske reprezentance do pojava Ryoja Kobayashija. Njegov brat je enkrat majhen za kratek čas zaslovel s tisto zmago v Visli, ampak šele z Ryojem so dobili pravega naslednika za Harado in recimo Funakija, medtem pa je Okabeja in Kasaja. Ja, Okabe, Kasaja, še koga bi lahko naštevali, medtem pa je Ito vrsto let nekako uspešno držal Japonsko nad, bom rekel, v prvi elitni šesterici svetovnega pokala. Ja, na začetku svoje kariere je skakal skupaj z Miyahiro, recimo, v reprezentanci. Ja, samo veš, kakšen hierarhičen odnos imajo ono. Takrat, ki je skakal z Miyahiro, je on nosil kufre za Miyahiro, pa starejše.